Po štirih prvenstvenih krogih in številnih turnirjih sta bila za konec na sporedu najprej polfinalna in nato še finalni v Račah. Udeležba je bila množična, saj je samo pri dekletih v tej sezoni sodelovalo prek 60 ekip. V mali odbojki se sicer merijo dekleta 6. in 7. razreda osnovne šole, ki sicer trenirajo veliko odbojko pri starejših deklicah. Meni je mala odbojka všeč, zato ker je večje igrišče od mini, ne? In je že napadalna igra. Je pa res, da polje je manjše, podaje so bolj na mrežo in take stvari je specifika. In če prije deklica iz velikega igrišča, takoj na to, brez treninga, ima probleme. Tako da oboje treba trenirati, jaz saj mislim. Ne? Ponosne zmagovalke v mali odbojki so letos postale Kanalčanke, ki so v finalu ugnale Vital. V tekmi za tretje mesto je bil Formis Rogoza Miklavž boljši od kamniškega Kalcita. Formis je sicer klub, ki pri delu z mladimi odbojkaricami prevladuje na tem območju. V prvenstvu male odbojke je imel dve ekipi, tretje mesto pa je bil odličen obliž na polfinalni poraz. Ja, mi smo se pač ful trudile, pa pri športu je tako, da mora nekdo zgubiti. Pa je bilo v polfinalu ful razočarane, ker smo prvo tekmo zgubile, zdaj pa smo pač ful zadovoljne z rezultatom. Ja, pač ene je bilo strah, ene pa pač tak po navadi, tako smo ga vedeli. Malo živčne, več je vreda. Ekipa Formisa je bila lani državni prvak v mini odbojki. Deklice 4. in 5. razreda lahko v nedeljo na finalnem turnirju v Miklavžu ponovijo uspeh.